danes v Pomorskem dnevniku. Spoštovanje ukrepov. Klicni center. Priznanje sejalec. Glasbena zahvala zdravnikom. Jutri bo pretežno oblačno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. V zadnjih 7 dneh smo imeli v Podravju v povprečju največ okužb s koronavirusom. V UKC Maribor pa so na račun visokega števila okužb na robu zmogljivosti. Zato zdravstveni delavci ne prenehoma pozivajo. Spoštujte ukrepe, da bo se trend okužb v naslednjih tednih lahko začel obračati na bolje. V Sloveniji stanje s koronavirusom ne pojenja in čeprav se v nekaterih regijah situacija počasi izboljšuje, pa je v Podravju zadeva nekoliko drugačna. Stanje se ne izboljšuje, po mnenju Aleksandra Jusa pa je krivo tudi neupoštevanje ukrepov. Ne upoštevajo niti izolacije, niti karanten. Še vedno nekateri se gibljajo, ki kažejo na morebitne znake za okužbo s koronavirusom. Tudi nekateri mimoidoči menijo, da bi se bilo potrebno bolj držati ukrepov. Težko rečem. Mogoče tudi to ali pa ne vem. Jaz mislim, da ljudje, ker upoštevajo ukrepe. No. Preveč druženja še. Ne spoštuje dovolj tih zaščitnih ukrepov. Pozivi k upoštevanju ukrepov se vrstijo iz vseh strani, še posebej strani zdravstvenih delavcev. Želimo si, da bi ta pritisk na bolnišnice vendar le v nekem trenutku pojenja in zato še enkrat apeliram na vse prebivalce, vse prebivalce Republike Slovenije upoštevajte vse predpise, ker če ne, v nasprotnem primeru, bo pritisk na bolnišnice takšen, da ga ne bomo več mogli obvladati. Sicer pa Vogrin glede samega pojavljanja števila okužb v regijah meni. Da je to pravzaprav se pojavlja ciklično, najprej se je pojavilo na Gorenjskem velikem številu, zato tam sedaj stanje je nekoliko boljše, jaz pričakujem, da stanje bo boljše tudi na našem koncu, vendar z zamikom 2 do 3 tednov. V času, ko se pojavljajo tudi druga virusna obolenja, lahko zmotno mislimo, da ne gre za koronavirus. Zato Jus še enkrat opozarja. Da, če kažeš bilo kakšen znak za neko virusno obolenje, pa naj bo to samo prehlad, ostani doma. Zato kot dodajata, se moramo vsi skupaj potruditi, da se situacija do novega leta ne bo še poslabšala. Klicni center za COVID-19 ne le v začetku pandemije, ampak tudi sedaj, ko se s koronavirusom soočamo že kar nekaj mesecev, deluje s polno paro. Na splošno telefonsko številko so v največjem navalu našteli kar 1500 klicev. V zadnjih 7 tednih razglašene epidemije so v klicnem centru za COVID-19 prejeli kar 34.500 klicev. V centru se namreč trudijo, da bi čisto vse prebivalce Slovenije oskrbeli zanesljivimi in verodostojnimi informacijami v povezavi z novim koronavirusom in ukrepi, ki sledijo. Imeli smo tudi rekordne dneve in če smo v spomladanskem valu epidemije zabeležili enkrat rekord 1200 klicev dnevno, smo tokrat tako povprečje beležili skoraj v zadnji teden v mesecu oktobru in prav na petek 13. novembra pa smo zabeležili absolutni rekord po številu klicev, to je skoraj 1500 klicev. Matičevo pa ob tem tudi izjemno veseli, da se na njih obračajo tudi ljudje v različnih stiskah. Paviljon Expano je na tokratnih virtualnih dnevih prejel priznanje za najbolj ustvarjalne in inovativne dosežke v slovenskem turizmu. Včerajšnji dan je bil za pomorski turizem, soboško občino, predvsem pa za razvojni center Expano velik dan. Saj je na dnevih slovenskega turizma ravno paviljon Expano prejel priznanje Sejalec 2020. Gre za priznanje namenjeno ustvarjalnim in inovativnim dosežkom v slovenskem turizmu. Nagrajuje tiste inovacije, ki so že uresničene in uspešno prispevajo k večji prepoznavnosti turistične ponudbe Slovenije. Sejalci navdušujejo z novimi pristopi, so nenavadni, izvirni in pokrivajo področje trženja, poslovnega razmišljanja in promocije slovenskega turizma. Regijski promocijski center Expano postaja v praksi vrata v Pomurje. V 5 letih ga je upraviteljem uspelo spremeniti v novo pomursko atrakcijo, ki na enem mestu predstavlja vozlišče lokalnega gospodarstva in pomurskega turizma. Expano je svojo ponudbo revitaliziral nekdaj degradirano območje Gramozne jame
Nova Kamešnica. Tako je z restauracijo, trgovino z regijskimi izdelki, centrom mobilnosti, hologrami, virtualnim poletom z balonom in 3D potovanjem skozi čas prerasel stereotip turistično-poslovne pisarne. Ob prejemu priznanja je župan mestne občine Murska Sobota Aleksander Jevšek povedal, da se je sedaj resnično pokazalo, da so zadeli v črno, ko so začeli z drzno idejo o tem, da se prijavijo za Expano. V današnji oddaji Aktualno ob 18.15 si lahko ogledate pogovor z beltinškim županom Markom Viragom. Pogovor je tekel predvsem o investicijah v občini, predvsem o logističnem centru. Po mnenju Viraga bo ta prinesel pozitivne učinke na eni strani tako Luki Koper kot občini in celotnemu Pomurju. Je ta strateška lokacija izrednega pomena, zato ker je nekje v tistih ustreznih razmerih, kar se gleda, no, bom prav po kilometrih, med Budimpešto, med Koprom, potem od Budimpešta, če gremo vzhodneje, prav proti Ukrajini, ali pa če gremo od nas zahodneje, morda München, morda Milano, potem Beograd, Solun, če gremo tako, gibljamo se vedno tukaj mimo in nekako je to osrednja točka in tudi ta razdalja je ustrezna, tako za železniški tovor oziroma pretovor, kot tudi za nekako tovorni tovor in pravim, ogromno potencijala je tukaj, če ne bi bilo, ne bi bilo takega interesa. Seveda potem pa, če pa gledamo multiplikativni učinek za regijo, torej za Prekmurje oziroma za Pomurje, pa na vse zadnje ustrezna delovna mesta z neko dodano vrednostjo, višjo dodano vrednostjo, seveda tudi suportiranje potem teh velikih družb se strani nekih servisne dejavnosti prinaša ogromno tega učinka, tako da niso samo tukaj tista neposredna delovna mesta, ne vem, 100, 200, 500, ampak kar nekaj multiplikativnih učinkov tudi znotraj ostale dejavnosti in seveda na vse zadnje pa dajemo potem Prekmurje oziroma dajemo našo občino na vse zadnje na piedestal Evrope oziroma sveta in verjamem, da tudi na ta način nekako promoviramo našo regijo in da tudi na ta način lahko marsikdo pride in si ogleda vse te naše danosti oziroma znamenitosti in verjamem, da se bodo ljudje tukaj zelo dobro počutili. Mišo Kontrec, ki ga na naši televiziji lahko spremljate v oddaji Tisa Mogoči, je namesto božične skladbe skupaj s svojim sinom Patrikom pripravil skladbo, s katero se je zahvalil zdravstvenemu osebju v času pandemije. Skladbo Hvala vam izkazuje celotnemu osebju za hvalo za nesebično žrtvovanje ter izpostavljanju okužbam. Prisluhnimo. Hvala za toplino in srce. Vi ste naši angeli z neba. Hvala vam iskreno iz srca. Jutri bomo imeli pretežno oblačen dan in ponekod meglen. Nekaj jasnine bo le na Primorskem. Takšno vreme bo tudi v petek, ko v nekaterih delih države lahko pričakujemo tudi nekaj padavin. Več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli deževen dan s temperaturami okrog 5 stopinj Celzija. Opoldne smo v Lendavi izmerili 3 stopinje, v Murski Soboti in Radencih 2 stopinji ter v Krajinskem parku Goričko 1 stopinjo Celzija. Jutri bo pretežno oblačno in ponekod megleno, nekaj jasnine bo na Primorskem. Predvsem na jugu lahko nastane kakšna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti 2 stopinji ter v Mariboru 1 stopinjo, čez dan pa bodo termometri pokazali 5 stopinj Celzija. V petek in soboto bo prevladovalo oblačno in ponekod megleno vreme. Občasno bodo še manjše padavine. Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj med minus 1 in 2 stopinjama, čez dan pa med 3 in 5 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Želim vam lep preostanek dneva in vas vabim v našo družbo tudi jutri. Nasvidenje.